Ob obisku Evropskega parlamenta je papež Frančišek vsem zbranim dejal, da jim želi nameniti sporočilo upanja in spodbude, upanja, ki je postavljeno na zaupanje, da težave lahko postanejo spodbuda za edinost, da bi se tako premagali strahovi, ki jih doživlja Evropa, ter spodbuda za vrnitev k trdnemu prepričanju ustanoviteljev Evropske unije, ki so želeli prihodnost postavljeno na skupno delo za preseganje razdelitev, za pospeševanje miru in skupnosti med vsemi narodi celine. Po Frančiškovi besedah je v središču tega ambicioznega načrta bilo zaupanje v človeka, ne toliko kot državljana ali ekonomskega subjekta, marveč v človeka kot osebo s transcendentnim dostojanstvom. Papež je dostojanstvo opredelil kot ključni pojem in ga povezal z neodtujljivimi človekovimi pravicami. Pospeševanje le teh danes zaseda središčno vlogo v zavzemanju Evropske unije, da bi se podpiralo dostojanstvo osebe tako znotraj unije kot v odnosih z drugimi državami. Gre za pomembno in občudovanja vredno zavzemanje, kajti obstaja preveč situacij, kjer so človeška bitja obravnavana kot predmeti, katerim se lahko programira pojmovanje, videz in uporabnost in ki so lahko odvrženi takrat, ko ne služijo več, saj so postali šibki, bolni, stari. Frančišek je opozoril na paradoksalne zlorabe pojma človekovih pravic ter posvaril pred težnjo, ki hoče pojem človeške osebe iztrgati iz vsakega družbenega konteksta. Poudaril je, da je danes pomembno poglobiti kulturo človekovih pravic, ki bo lahko modro povezala individualno oziroma osebno razsežnost z razsežnostjo skupnega dobrega. Govoriti o človekovem dostojanstvu pomeni govoriti o njegovi naravi, ki je prirojena zmožnosti razlikovanja med dobrim in slabim, govoriti o kompasu, ki je vpisan v naša srca in ki ga je Bog vtisnil v stvarstvo, predvsem pa pomeni gledati na človeka kot odnosno bitje. Ena najbolj razširjenih bolezni v Evropi je po papeževih besedah osamljenost, ki jo je še bolj zaostrila gospodarska kriza in nezaupanje v institucije. Zaznati je splošen vtis o utrujenosti in postaranosti. O Evropi, ki ni več rodovitna in živahna, je zatrdil papež in dodal, da se zdi, kot da so veliki ideali, ki so navdihnili Evropo, izgubili svojo privlačnost in moč na račun birokratskih tehnicizmov njenih inštitucij. Frančišek je spregovoril o egoističnih življenjskih stilih, nevarnosti obravnavanja človeka kot potrošnega blaga, kulturi odmetavanja in poostrenem potrošništvu. Evropa, ki ni več zmožna odprtosti za transcendentno razsežno življenja, je Evropa, ki počasi tvega, da bo izgubila lastno dušo, tudi tistega humanističnega duha, ki ga ljubi in brani. Papež je opozoril, da ni temeljnega pomena le dediščina, ki jo je krščanstvo v preteklosti pustilo v družbeno-kulturnem oblikovanju celine, ampak predvsem prispevek, ki ga namerava dati danes in v prihodnosti k njeni rasti. Papež je izpostavil še nekatera področja pomembna za Evropo, med drugim pomen vzgoje, pomen družine, vzgojno-izobraževalnih ustanov, ekologije, dela in migracij. Dotaknil se je tudi vprašanja širjenja Evropske unije. Na vas, zakonodajalcih, je naloga varovanja in rasti evropske identitete, da bodo državljani ponovno dobili zaupanje v inštitucije unije in v načrt miru in prijateljstva, ki je njen temelj, je še dejal papež in zbrane pozval, naj si prizadevajo, da bo Evropa odkrila svojo dušo.